Hvala tebi, hvala vam, da ste prišli. Pravzaprav tako kvalificiranega sindikalnega poslušalca še nisem imel. To pomeni, da je vrag od nje šalu in tako kot je pač v navadi, množice tega ne štekajo. Bodo lahko štekali, ko bo prepozno. Zdaj, ko se jaz razmišljal o tem, kako postaviti to predavanje, dve možnosti se v temelju ponujeta. Prva je ta, da greš ex katedra in da vklopiš avtomatske pilote in izpelješ predavanje tako, da izpelješ študentariji in ta varianta se mi ni zdela ne vem kako pametna za to priložnost. Raje sem se odločil za drugo možnost, temu jaz rečem, da je to utopična možnost, v smislu, da se lotim nekaterih samo topik posamičnih pikic, ki naj vzpostavijo neko naponsko polje, znotraj katerega kot konteksta se bo moč pogovoriti pozneje. Se pravi, bom skušal biti, kar se da kratek, tam je pol ure, 3/4 ure, če pa je to predolgo, pa kar se bom jaz sklepal po vaših očeh, to ni tako ne. Potem pa bi raje ves drug polčas imel za debate. Zakaj? Razlog je preprost, mislim, da gre za tematiko, ki si jo ne more nihče lastiti in profesor ali pa predavatelj, profesor ali pa znanstvenica, ki si privošči govorjenje iz pozicije subjekta, za katerega se predpostavlja, da ve, preprosto laže. Mi smo na točki, kjer mislim, da je ta glavna naloga, kot ponavadi, ko gre za res, ali pa še boljše rečeno, ko gre za nokte, da se probamo s skupnimi močmi prebiti do vprašanj. Odgovore bomo dobili po resnih spopadih, ki nas čakajo. Ko rečemo sindikat, mislim, da vse preveč samoumevno jemljamo to besedo. Tudi v tem pomenu, da jo jemljamo kot nekaj, kar vemo, za kar gre. Sindikat ni nekaj samoumevnega in tudi, še najmanj pa danes, je nekaj, kar mi vemo, kaj je to. Ni ga raziskovalca sindikatov, ki ne bi imel svoje lastne definicije, kar pomeni, da dobesedno definicije v smislu splošno sprejetega ni. So pa nekatere splošnosti, na katere lahko stavimo in te splošnosti so tudi v zvezi s sindikati vezane na zgodovino. Ko gre za zgodovino sindikatov, potem ni moč veliko zgrešiti. Kajti v dobi, recimo feudalizma, da govorimo o teh običajnih opredelitvah in da se ne pečam preveč po času, o sindikatu zares ni moč govoriti. Sindikat je organizacija, ali pa tip organizacije, ker ni nič splošnega, ki je ozko povezan z industrijsko dobo in z industrijskim delom. V trenutku, ko se to izteka in mi živimo to dobo, takrat tudi sindikat začne na nek način obratovati na prazno. Skratka, ko rečemo, tako ali drugače sindikat, imamo opravka. Imamo opravka z industrijo, industrijsko dobo, z industrijskim tipom organizacije, tako produkcije kot vse, kar na to produkcijo vezano. Še do včeraj, še do 60 let je cela družba bila tako rekoč organizirana na neindustrijski način. In temu primerno so sindikati v tisti dobi imeli ustrezno težo. Mi pa živimo na nekem drugem koncu sveta in tudi v drugem času, kjer te stvari niso samoumevne. Samo poimenovanje sicer gre iz srednjega veka in se veže na tiste besede, recimo danes poznamo besedo sindako in cindako v italijanščini, ki je bolj v smeri nekega mesta, v smeri neke mestnosti, celo v smeri županovanja in podobnega. Kar nas opozarja, da so sindikati že na ravni poimenovanja vezani na mesto. Spravi, sindikat in vas ne greste skupaj. Sindikat je ultra-urbana, moderna zadeva, ki pa izhaja iz mestnih, pozno-srednjeveških, pozno-feudalnih, če tudi hočete, tradicij, organiziranja po principu, v angleščini se temu reče guilds, se pravi, takih ali pa drugačnih sorodnih združenj, da nimo, ne vem, čebuljarjev,
ali pa kakih drugih obrtnikov, ki se združijo za voljo tega predvsem, da določajo naravne mesta skupaj z mestnimi in cerkvenimi oblastmi takrat ceno svojega izdelka, posredno seveda ceno svojega dela. Iz te tradicije, se pravi predindustrijske, prihaja ta tip organizacije. Ne da se ne osredotoča več izključno recimo na obrtnike in tudi na tiste, ki tehnično obvladajo zadevo, pač pa koliko bolj se zadeva industrijske dobe razvija, toliko nižje gredo do zadnjih najbolj nekvalificiranih zaposlenih in tudi pozneje seveda zaposlenih žensk, ne samo moških. Skratka, ko rečemo sindikat, mislim, da je zelo pomembno, da ga zakoličimo in da imamo te parametre nekako v mislih. Kajti, ko jaz se spomnim začetka 90-ih let, ko sem jaz po metafori delal en sindikat, dobesedno delal sindikat, imenoval se sindikat kreditojemalcev, takrat nas je bilo prvih večjih ropov v slovenski privatizaciji. Imamo pravkar zgodovino ropanja, da tu ne bo kakih nesporazumov o tem, kaj jaz mislim, ali pa kar jaz mislim, da je dejansko. Kjer so nas s pomočjo različnih kreditnih stopanj in tako naprej orubili približno za vrednost tega stanovanja. Sprej, če smo vedno stanovanje kupili, da smo plačali 2. Takrat sem skupaj še z 2 ustanovil sindikat in sem mu rekel sindikat kreditojemalcev. To ni bil zares sindikat. To je že bila neka potrošniško postmoderna združba, ki je samo metaforično uporabljala besedo sindikat. Opozarjam skratka na to, da ko govorimo o sindikatu, da skušamo ločiti med tem, kar zadene, tisto, kar je sindikat, od tistega, kar je metaforična nova beseda. Sindikat. Ne nazadnje, če rečem, kakšni tretji jezikovni igri v zgodovini Združenih držav Amerika, rečem syndicate, dobljam, da veste, da sem rekel mafija. Tega so različne tradicije in so različna poimenovanja. Ko govorimo, in jaz ustajam na tem, mislim, da se moramo držati tistega, ker so sindikati doma. Sindikati so doma v Evropi, v evropski zgodovini in drugje bolj ali manj vegetirajo in pridobivajo drugačne forme. In govoriti kar tako o sindikatih, mislim, da ni v smislu. Izven Evrope je eden resnih sindikatov ali pa sindikalnih kultur, ki si zasluži to ime, so Južnoafričani. Številni moji prijatelji, ki se tam fajtajo, so tisti, ki so nekako razširili svojo tradicijo, ki gre s pomočjo nizozemskega in angleške zgodovine oziroma delovskih bojev, ki je bila razširjena tudi v Južni Afriki. Druga zadeva, ki bi jo rad poudaril, je ta, da tudi kar se tiče Evrope in tistega, kar Evropi tendira, da imamo različne tradicije sindikatov, med katerimi bom poudaril samo za občutek, da dobite 3, znalo bi se jih več. Recimo, moj profesor Crouch je v 90-ih zagovarjal pozicijo, da je tukaj treba biti zelo, zelo, zelo pazljiv, ker drugače izgubimo sam pojem sindikata. By the way, tisti, ki se ukvarjate, svetujem vam, da berete Colina Croucha. Piše se C-R-O-U-C-H. Drugače je pa bil profesor na Oxfordu. Za razumevanje tistega, kar je za nas najbolj pomembno, in to je tisto, kar mi izgubljamo, zato imamo občutek, da izgubljamo tla pod nogami, je treba poudariti vsaj, kako zadeva funkcionira na ravni Evrope. Razumeti Evropo, predvsem kontinentalno, pomeni razumeti bolj ali manj zgodovino nacionalne države. Ko govorimo o sindikatu, sindikat je večji del, da bi se celo reči, v največji možni meri, vezan na zadevo naroda, nacije in države. Sindikalne centrale, sindikati sploh, so v takih kontekstih, verjetno je Nemčija najbolj izrazit primer, da bi se jih pa seveda še neštel, ker imamo organizacijo sindikatov v tem smislu, recimo KZ. Eden najbolj izrazitih ostankov take organizacije so nemški metalci, da bi se še koga omenili, IG Metal, mislim.
funkcionirajo tako, da imajo različne celice, enote, organizacije in tako naprej, ki pa so, in to je zelo pomembno, vse vezane vertikalno in so združene pod neko določeno nacionalno kapo, nekim nacionalnim združenjem. To je temeljna značilnost Evrope, mimo katere se je ne da razumeti. Ne sindikatov, ne Evrope in ne tega, kar se danes dogaja. Drugačne tradicije so denimo v anglosaškem svetu, že v Angliji s TUC-em, Trade Union Congress, mislim, potem pa naprej v Združenih državah Amerike, New Zealand, Avstralija in podobno. Znotraj tega prej kontinentalnega dela pa treba še eno zadevo vsaj omeniti. Nacionalna združba, sindikalna, ima tako mogočno silo v rokah, točno za voljo te vertikalne, mogočne organizacije, ki omogoča recimo predvsem dva elementa. Eno je zbiranje denarja, članarin. Od tukaj pridajo oblikovanje različnih bank, zadrug za pomoč in tako naprej, plus centralno vodenih štrajkovnih akcij. In se točno vem, kako zadeva funkcionira, delitve, redarstva, skrb za disciplino, cel kup takih stvarih se da poudariti najti v teh tradicijah, predvsem v zgodovini Nemčije, nemškega gibanja. Koliko gremo bolj proti jugu, katoliški Evropi, tiste prva protestantska jasno, toliko manje zadeva takšno. Stopnja sindikaliziranosti upada, sindikati so bolj razparcializirani in, to je zelo pomembno, veliko bolj zaletavi in revolucionarni. Recimo Italija, Francija, Španija, ker imamo zelo močno sindikalno tradicijo, ki sega globoko v naš čas, je taka, da niti slučajno se ne bojuje na identični način kot severni del Evrope, ne bo zmogla ustrajati, recimo tedne in tedne, pa mesece včasih bojevanja, pač pa bo dan, dva, ostra demonstracija z velikimi besedami, hudimi parolami, enormnim številom zastav, tudi z nasiljem, in potem v 3., 4., 5. dan bo struktela. Razumljivo. V severni protestantski tradiciji imamo močno povezavo med državo, kapitalom in sindikati. V Nemčiji se to da z Bismarckom pojasnjevati. Na jugu pa nimamo tega. Imamo situacijo, v kateri so sindikati bolj ali manj zelo antidržavni, anticrkveni, anti. Se pravi, če so severni bolj pro, bi se dalo reči, bolj konstruktivni, Nemčija od Adenauerja naprej, nikoli ni resne odločitve naredila, ne da bi se ne usedi prvi mož Bundesbanke, kancelar, kancler in pa še sindikat. V glavnem je to igra v nemški zgodovini. Italija, Španija in tako naprej, veste, da je drugače. Veste, kako tukaj vplivajo tudi taki faktori, ki so zelo pomembni danes, kot so anarhisti, druge različne skrajnostne skupine, recimo analitika španske državljanske vojne tukaj lahko strašne stvari pokaže. To je, kar se tiče tega kontinentalnega. Tisto, kar je pomembno za anglosaški model, je pa to, da obstaja tudi ta vertikala, vendar pa se v tistih okoljih zadeva bolj dogaja na, Angliji temu rečejo shop floor, na najnižjih ravneh. In ni tako osredotočena, koncentrirana in se jo ne da voditi na ta način. Edino, če se zgodi nekaj zelo hudega, takrat sindikati stopijo na nek način vendarle skupaj, kot je bilo v primeru na zadnje Margaret Thatcher, veliki vprašanje nacionalizacije oziroma privatizacije rudnikov in drugih firm, vse tisti, ki so se zgodili na začetku tečerizma in reganizma. Medtem ko pa v Združenih državah Amerike imamo še manj, ali pa še bolj decentralizirano sindikalno delovanje in zelo pogoste akcije, ki v stroki rečemo white cat strikes. Tisto še mi danes imamo pravka niti iz ene od omenjenih tradicij. Mi imamo pravka z azijacijo
tega, kar se dogaja tukaj. Se pravi, če mislimo, da imamo opravka za amerikanizacijo, mislim, da se motimo. Če mislimo, da imamo opravka v centralni in severni Evropi z mediteranizacijo, v pomenu sindikalnega gibanja, mislim, da se debelo motimo. Tisto, kar bi rad poudaril, je nekaj popolnoma drugega in kar prihaja iz, delno bi se dalo reči, ameriških velikih korporacij iz 50 let, ampak to je tista kultura, namenoma sem to besedo uporabil, ki eksplodira kot organizacijska forma v Aziji in sicer najprej na Japonskem, potem pa v Koreji in danes v vseh tako imenovanih tigrastih gospodarstvih. Tam imamo popolnoma drugo situacijo. In ta situacija je približno taka. Sindikati niso ne nacionalno organizirani, niso ne strogo hierarhično nacionalno organizirani in tudi niso decentralizirani. Pač pa so in moj poudarek predvsem na te besedi zdaj temelji in celo predavanje, to, kar mislim danes povedal pri tem temelji, to so podjetniški sindikati. To so sindikati podjetij. Rad bi, da to razumete v vsej nevarnosti tega izraza. Konsekvenca bo, da to sploh niso sindikati. Namreč, recimo Toyota, Honda, Hyundai in tako naprej. Vsa ta mega podjetja, ki nam prodajajo danes od avtomobilov do ne vem česa, do sekanja gozdov v Amazoniji. To počne Mitsubishi. Funkcionirajo po naslednji logiki. Na vrhu je takšen ali pa drugačen šef. Ta šef je izključno lahko samo mož. Po neki določeni tradiciji. Govorim samo organizacijsko, kako zadeva stoji. Vse dol do družin, ki so mu lojalni. Vsi zaposleni funkcionirajo kot lojalne družine. Podjetje zjutraj začne delati z dvigovanjem zastave. Z dvigovanjem zastave. Hondine zastave, Mitsubishijeve zastave, Suzukijeve zastave, Hyundaiove zastave. Vsi zaposleni so uniformirani. Iz generacije v generacijo v tem podjetju delajo. Cela mesta so eno podjetje. Obstaja Toyota City. Znotraj tega se je, se šola, se razmnožuje, se hodi v vrtce, se umira in se sindikalno služi. Sindikat je direktno povezan in je na plačilnem seznamu podjetja in šef je tisti, ki odloča, kako bo plačan, kdaj bo plačan, kdaj bo kaznovan, kdaj bo nekdo zamenjen in tako naprej. Skratka, zdaj bom predal neko drugo jezikovno igro, da razumete to distinkcijo. Ko govorimo o azijski tradiciji, sicer, in to zahvaljujoč bedastemu družboslovju Zahoda, uporabljamo besedo sindikat. Vendar to besedo sindikat, prosim, razumite v narekovajih, kot metaforo in kot rezultat slepega analoškega mišljenja zahodnih raziskovalcev. Ni vse sindikat, kar ima ime sindikat. To so dobesedno podpodjetja, podsektori, znotraj nekega makropodjetja, kot je denimo Toyota. Ključna zadeva vseh prej omenjenih sindikatov. Na kontinentu, na severu in na jugu, na otočju, delno to veljalo za Avstralijo in New Zealand in tudi za Združene države Amerike, je beseda autos nomos. Prav stara grška skovanka, ki govori o avtonomiji sindikalnega delovanja. Tega v azijskem. Zdaj pa bomo uporabili neko zelo grdo besedo. Produkcijskem načinu, o tem se lahko pogovarjamo, to si mislim, jaz izmišljam. To je Marksova beseda, ki so jo vsi stalinisti do Žižka danes skenslali skozi okno vrš. V azijskem produkcijskem načinu avtonomije, ne samo sindikalnega, ampak s tem se tukaj ukvarjamo, sindikalnega delovanja ni, sploh ni avtonomnih podsistemov. Kvečemo je najbolj in edini resni avtonomni podsistem je menedžerski sistem. Nam
razumevanje ostre distinkcije, ki sem jo naredil med Evropo in Ameriko na eni. Razlike med Evropo in Amerike so velikanske, ampak recimo, da je tako. In tem, kar se dogaja v Aziji, so relativno zakrite z dobrimi razlogi. Poglavitni razlog, zakaj? Živijo, cela ekipa. Smo končali zdaj predavanje. Saj sem gledal, da bi vi pošli tudi, če bi se le dalo. Kaj se je? Zdravi vprašanje, ki nam zastira pogled in nam blokira te temeljne distinkcije, ki sem izkušal seveda schematsko zarisati, je to, da smo mi otroci socializma. Socializem je imel vse nekaj azijskega, v Marksovem pomeni besedi, in nekaj zahodnega krati. Bom probal reči na ravni svinskih polovic, ker to boste tako razumeli. Ne? V socializmu, pa pazite, v najbolj mehki varianti, najbolj uspešni in daleč najboljši varianti, ki je do zdaj poznana, in to je varianta socialističnega samoupravljanja, govoriti o avtonomiji sindikatov bi bilo nekaj takega, kot je v religiji blasfemija. Mi, ki smo malo starejši, bomo takoj poštekali, kaj to pomeni družbeno-politična organizacija. Ne? Sistem socialističnega samoupravljanja funkcionira vrtel se je, okrog družbeno-političnih organizacij, med katerimi so bile tudi take, kot so Socialistična zveza delovnega ljudstva, Zveza socialistične mladine, 3 pike. Zveza komunistov je tudi bila družbeno-politična organizacija, ampak posebna vrsta, ker je ona združevala to vse skupaj. Ne pa se zadele, kot se zdaj. In tudi sindikati so bili družbeno-politična organizacija. Vprašanje, ki se tukaj odpre, kako razumeti tisto družbeno-politično. To bo ne približno to, da niso avtonomni, pač pa celoto sestavljajo kot nek, ta beseda je zelo pomembna, žal je tudi grška, ampak vsi jo boste tako razumeli, kot organizem. Se pravi, če si govoril o socialističnem sistemu samoupravljanja, potem si govoril tudi o družbeno-političnih organizacijah, znotraj katerih so sindikati bili sestavni del te celote, ki so bili organsko vezani na vrhu do konca, ne vem, dokler je Tito bil. Tito, če je bil 20 let nazaj Đuro Pucar, kdorkoli je bil predsednik sindikata, Đuro Pucar je tudi bil predsednik sindikata nekaj časa. Ne? To je tisto, kar bi rad povedal, da je to bil ta azijski element v tiste Marksove pomeni besede. To velja tudi za na nižjih ravneh. Recimo, če govorimo o sindikatu na ravni temelju organizacije združenega dela, ravno tako je podobno funkcionira. Skratka, ta element bi da slišite. Mi smo v to socializirani. To so naša očala. In mi, ko danes skušamo razumeti postsocializem, mi smo naivni, ultranaivni, to je veliki del težav. Točno od tukaj sledi. Mislimo, da se lahko vrnemo nazaj v socializem in da je to rešitev. Sploh se ne zavedamo, zakaj je šlo pri socializmu. Ampak sanjamo nostalgično samo dobre plati tistega drugega ne vidimo. V tem smislu, mi, ki smo starejši, imamo to hibo, ki pa mislim, da jo lahko obrnemo v prednost. V smislu izkušnje pod pogojem, da si ne delamo iluzij o svoji lastni preteklosti. Se pravi, ko govorimo o sindikatu, govorimo o nečem zelo resnem, zelo pomembnem, vezanem na industrijsko dobo in, zdaj pa prej zelo pomemben element, na politiko in politično delovanje. To je tisto, kar v Aziji ni možno. To je tisto, kar v socializmu ni bilo možno. To je tisto, kar mafija rešuje v Združenih državah Amerike. Upam, da ste slišali za Jima Hoffa. Za enega največjih sindikalnih voditeljev, ki ga je mafija zelo preprosto zabetonirana in spustila v morje. Tak so v Združenih državah Amerike rešujejo stvari sindikalisti. Mafijaši
ženske štrajkajo, moški štrajkajo. Kaj naredijo? Zakurijo tovarno skupaj s tistimi, ki štrajkajo. To je ameriška zgodovina. To je tudi azijska zgodovina. Sam danes se ne da tako kot v 19. stoletju kuriti ljudi. Danes se kurijo tako, kot vidite, da se je zgodilo v Koreji, pa se bo zgodilo in tako naprej. Evropa nima tega elementa. In rad bi, da to zdaj slišite, ker to je zelo pomemben poudarek pri razumevanju sindikatov. V Evropi so sindikati vse skozi politično delovanje. Avtonomno politično delovanje. Je pa res, da temu svojemu političnemu delovanju niso rekli, da je politično delovanje. Razen redkih. Koliko bolj ste šli v smeri anarcho-sindikalizma, toliko bolj se je to izpostavljalo. Zakaj? Ampak zato, ker v Evropi imamo močno tradicijo po francoski revoluciji, še bolj izrazito v drugi polovici 19. stoletja, denimo Nemčija je to dobila šele od generacije Karla Kautskega, se pravi Friedrich Engels je še bil živ, Marx je bil mrtev. Zadnjih 20 let 19. stoletja. Politične stranke, ki so, in zdaj prosim, da to ne spregledate, mi imamo socialno demokracijo, se pravi tip stranke, ki jo je Marx postavil, seveda brez nekaj svoje pomoči, to ne gre. Glavni organizacijski človek 19. stoletja ni bil Karl Marx, pač pa Friedrich Engels. On je tisti, ki je upravljal vse korespondence, on je tisti, ki je bil duša gibanja, on je tisti, ki je bil to, kar je bil Trotski pol v oktobrski revoluciji, dokaj ni prišel tisti jeklen. Zakaj sindikati ne poudarjajo, to je zdaj vprašanje, ki bi da ga slišite in da razumete, ne poudarjajo svojega političnega delovanja? Zato, ker imajo politične stranke, ki so eksplicitno delavske. Socialdemokratska stranka Nemčije, eksplicitno delavska stranka. Zakaj bi sindikat to moral poudarjati svojo političnost? Ni nobene potrebe. Pač pa skrbi za nekaj parcijalne. Toda. Ko socialni demokrati izdajo delavce, zato je treba brati Rozo in Luksemburg, potem sindikati začno politično delovati. In nikoli ni nerodno. Tako kot je tukaj nerodno, ali pa tako kot je nerodno po vseh socializmih. Angležem ni nerodno ponavadi. Tudi v Franciji in Italiji, Španiji še posebej, ni sindikalistom nerodno iti na politično pozicijo. Zakaj? Zato, ker morajo. Če ni socialne demokracije, ki vodi v tem politično-tehnološkem okolju okrog parlamenta in volitev politično linijo zaposlenih in tako naprej, potem to prevzame sindikat brez pardona in, lepo prosim, brez milosti. Mi živimo v taki situaciji, v kateri se je to zgodilo. Samo da sindikati niso šli na to pozicijo. Eksplicitno. So pa implicitno. Kajti, če sindikatov ne bi bilo na Slovenskem zadnjih 20 let, bi to, kar mi danes imamo, bilo približno za 3-krat slabše kot sicer je. Dalo bi se špekulirati, da bi tudi 10-krat bilo slabše. Jaz mislim, da 10-krat ne more biti. Se pravi, če je kdo tukaj politično funkcioniral, politično deloval, potem so to bili sindikati. Vse stranke so bile radikalno antipolitične. Vse. Morda celo najbolj združene ministra. Ampak to pustimo za kakšno drugo debato. Zagotovo pa liberalni demokrati, ki so bili nosilci tega tipa razvoja. In gremo še dve stvari poudariti. To, kar se danes dogaja v Sloveniji, jaz mislim, da je nek popolni novum, kar se slovenske zgodovine tiče. Nekaj pa krati popolnoma običajnega, kar se tiče teh nesrečnih podsocializmov, ki za sebe domnevajo, da so kapitalizmi. Poglavitna zadeva, ki se mi zdi tukaj kot smer premisleka, da odpremo to z mediji in medijskim poneumljanjem zaprto Pandorino škatlo,
je približno tale stava. Mi smo padli na finto, in to je tisto, kar mediji vzdržujejo brez milosti. In eden poglavitnih problemov, ki jih mi imamo v Sloveniji danes, so mediji, nad njim je samo še en. To je popolna neodgovornost in nezmožnost intelektualcev, da bi poštekali vsaj približno, zakaj gre. Če je kdo tukaj odpovedal. In če bi za koga lahko rekli, da nas je izdal, potem smo to intelektualci, ki so popolnoma avzglajzali in ne razumejo elementarnih parametrov tega, kar se tukaj in zdaj dogaja. Prva zadeva, ki jo ne razumejo in ki je ključnega pomena, ker je tisto, kar je kontekst tistega, o čemer se mi dogajamo, to je to, da smo izenačili republiko in republikanizem z demokracijo. Mediji množičnega poneumljanja nenehno blebetajo o demokraciji. Ta zadnjemu kmetu, ne rečem, da tudi intelektualci, ker intelektualci so podravnje kmečkega tipa mišljenja, podravnje, je jasno, da tukaj o demokraciji brško zares začnemo misliti. Ko pa mislimo, treba je zares in brez milosti misliti. Da se tukaj in zdaj o demokraciji ne da govoriti. Pač pa rečem druge. Širše rečeno, historično upravičeno o republikanizmu. Se pravi, o sistemu državne organizacije, ki se vrti ne okoli demokracije, pa što okrog tega. Partitokracija. Druga zadeva, ki je povezana s tem, ta je pa povezana s tistim post. Je ta, da imamo opravka z nečim takšnim, kar več ni kapitalizem, pač pa z nečim takim, kar jaz imenujem menedžerizem in tematiziram kot menedžersko revolucijo, znotraj katere sploh za kapitaliste več ne gre. To ni igra s privatnim denarjem kapitalistov, to je igra s javnim denarjem vsakega izmed nas. Republikanski sistem, osredotočen in organiziran okrog partitokracije, omogoča javno, legalno ropanje vsakega zasebnega bančnega računa, vsakega posameznika in posameznice med nami. Še več, ropanje minulega in preteklega dela. In kar je najslabše, ropanje možnosti, same možnosti za prihodnje generacije, ki se utegnejo roditi. Vse legalno. Do pred 6 meseci, čelo, vse legitimno. Redke so bile osebe tiči, ki smo žvrlovili, da je nekaj gnilega v deželi. A to ni danska dežela. Pač pa to se dogaja tukaj zdaj. Tisto, kar se je inštaliralo in kar mi ne vidimo, je pa še tole. Kompletna intelektualna scena, še posebej leva, žvrgoli o razredih in razrednih bojih. To, kar se je inštaliralo, pa je nekaj azijskega v osnovi in to so kaste. Partitokracija ne more drugače funkcionirati v postkapitalističnih pogojih, kot da bila kastno organizirana. Da bi se jih naštel, se jih bom naštel. Vsaka stranka funkcionira kot kasta svojim gurujem. Enemu gurujem bilo sojeno bo ali pa kmalu izrečena pomembna sodba jutri. Boste videli, kaj se bo zgodilo
z Janezom Janšo. Na tej točki se bo odločalo o strankarskih gurujih. Druge kaste, poleg strankarskih, te sem dal na prvem mestu, ker so zelo pomembni, ker kontrolirajo zadevo, tistega, kar sem prej omenil, in to je zadeva ropanja javnega denarja, ki si ga legitimno dosežejo s pomočjo volitev. Na volitvah gre za to, katera partitokratska struktura v smislu kaste bo zmagala, da bo legalno ropala javni denar. Zato je treba zamenjati te, ki niso lojalni. Zato po vsakih volitvah imamo debate, ki so popolnoma votle. Nujno je, da novi guru, ko pride, da hoče imeti svojo ekipo. Kje? Tam, kje so denari. Kje so pa denari? Jih ni. To je zelo pomembno, da razumete, ampak v to smer lahko gremo pol v debati. Mi se ne pogovarjamo in ne živimo v dobi denarja, v smislu prisotnosti denarja. Pač pa živimo v dobi odsotnosti denarja. To pomeni dolgov. In kjer se svoje ljudi namesti, tam, kjer se talajo krediti in leasing. Prosto pod pasom, vendar pa samo pod pogojem, da ne sanjamo razredne boje in da zapustimo 19. stoletje, v katerem živimo svojimi glavami, in da začnemo azijske elemente misliti v pomenu kast. Te kaste niso religiozne in nimajo nobene zveze s cerkvijo. To ni indijska situacija. Pač pa, ko rečem kaste, upozarjam na ta azijski element, ki je tukaj prisoten. Je pa res, da je tudi cerkvena hierarhija v smislu rimsko-katoliške cerkve na slovenske sestavni del kastnega sistema kot ločena kasta. Druge kaste so pa približno te. Bančniška, menedžerska, pravniška, zdravniška. And last but not least, akademska, ki ji po formi pripadam in po kateri točem z vsemi orožji in orodji, ki so mi na voljo in ki jo imam za daleč najbolj odgovorno, ker ni bila zmožna v zadnjih 4 stoletja misliti tega, kar se je zgodilo. V tem smislu, zdaj iz perspektive sindikatov, bi se dalo reči približno tole. V tej totalni norosti, v kateri se zdi, da vse normalno. Normalno je pa samo pod pogojem, dokler ne mislimo, oziroma bolj natančno rečeno, dokler ne mislimo brez milosti. Ker to se ne da misliti čez palec. Treba biti precizen, ali pa ne misliti. Je situacija taka, da dobesedno nimaš na koga računati. Jaz ne vem, koliko si taki, ki z veseljem pričakujete nove volitve in z veseljem pripravite svoj glas, da bi ga nekomu oddali. Ga ni! Se pravi, da bo, če pride 50 ali pa 55% ljudi na volitve, to bo velikanski uspeh na naslednjih volitvah. No, v tem kontekstu je teža in odgovornost tistih, ki so najbolj švoh v celi tež. To je velikanski. In to so sindikati. To, kar sindikati delajo, je vredno, da se reče kapa dol. Zdaj, vprašanje, kaj se zdaj tukaj narediti, da katere poteze bo se morda dalo vleč naprej. In to je tisto še enako sklen. Se pravi, upam, da razumete, da govorimo o tem, da smo na kolenih. Upam, da razumete o tem, da pravzaprav nobenega resnega upanja ni. Še posebej ni upanja zato, ker, spomnite se, kako sem prej rekel, da je to, kar se dogaja v smislu te javne kraje, javnega ropa stoletja, mislim, da so to vse bolj ali manj zadeti izrazi. Da sem rekel, da je ta rop bil legalen. In sem rekel, da je še legitimen bil do neke točke. Do točke tega, kar se danes spet napačno, da Bog pomaga. Ne?
upam, da bodo boginje pomagali, da bomo šli van iz tega tipa nemišljenja. Do točke ustajništva. Trenutku. Ko je v Mariboru bilo izrečeno? Gotov si. Takrat se je vse na novo začelo mešati. In se je mešalo približno pol leta. Do tiste točke, ko kdo drug kot intelektualci niso začeli sanjati svoje mokre sanje v 19. stoletju. In sicer o prvič razrednih bojih in novih levih strankah. Kdo je zakopal ustajništvo? To že govorim pretekliko. Tukajšnji levi intelektualci, ki sanjajo mokre sanje v 19. stoletju, ozašanje za leto 68 in bodo naredili eno, dve ali pa tri nove stranke, ki bodo vse skupaj na volitvah imeli 9, 10, 11, 12% deležev. In nobena najverjetneje ne bo šla v parlament. Kdo je izdal ustajništvo? Levi, slovenski intelektualci, ki delajo stranke. Polpismeni zagledanci v 19. stoletje in v revoluciji 68, ki se ničesar ne se naučili iz leta 89. Ničesar. Nostalgično bi se radi vrnili v maternično, varno situacijo tega, čemu rečejo socializem. Ama ne da se. Recimo, da bi to bilo lepo. Ama ta nesrečna človeška zgodovina je zelo primitivna naprava. Lahko si jo mislite kot starega fičkota, ki se mu je pokvaril enkrat. Samo naprej lahko gre. To je ta nesrečna zgodovina tega lepo. Tukaj iti nazaj pomeni res biti. Eno lepo besedo bomo uporabili, ki si jo zasluži romantik. Perspektive. Jaz mislim, da se iz povedanega da razmišljati približno v naslednjih smerih. Kar se sindikatov tiče, razen tega, da so drugače pač ni šlo doslej, v bolj ali manj obrambovski drži, da torej zelo skrbijo za zaposlene, še posebej v smislu ohranitve delovnih mest, da je to nekaj, kar je zlata vredno. Tisto vprašanje, ki se meni odpira, je pa to, ali tukaj gre zadeva naprej na ta način. Ali se to da potegniti kot nek trend, v smislu bomo še naprej tako in bo cool. Jaz mislim, da ne bo šlo. Jaz mislim, da smo prišli do točke, ko sicer tudi to bo treba držati, ker tudi tukaj se ne da popuščati, to je jasno. Ampak bo treba še nekaj več narediti. Zdaj, okrog tega več, jaz mislim, da vam je jasno, kaj bomo, kjero besedo bomo uporabili. Jaz mislim, da sindikati bodo morali začeti politično delovati. Stranke tega ne morejo. Stranke so sestavni del. Kast. Partitokratske strukturacije, ki je vnaprej ima prostore, načine, logike funkcioniranja, ki so tako rekoč ustavno in sicer zabetonirane. Tisto, kar jaz mislim, da je izven tega, kar ni zabetonirano, je tisti prostor, ki mislim, da je sindikatom še zmeraj na voljo. To je tisto, kar so bili odprli ustajniki. To je tisto, kar je po mojem zavoljno občutenju, ker se ne da drugače govoriti po mojem o tem, je še zmeraj odprto. Slovenija ni zaprta, ustajništvo ni popolnoma zakopano. Energije, ki so se prebudile v pomenu upanja, so politične energije. Samo naj vas opozorim, ta glavni spopad, ki se trenutno vodi, je spopad med tistimi, ki zagovarjajo nove stranke in pa tistimi, ki grejo čez svojo lastno dobo in zagovarjajo nekaj takega, kot je neposredna demokracija. Ključni spopad se dogaja na tej točki. Ampak glede na to, da sem to točko jaz zelo jasno oddelal v nekem predavanju, ki je 2 uri trajalo, ni nobene potrebe, da bi tega tukaj ponavljal. Se pravi, to, kar hočem reči, je to.
Jaz mislim, da je Slovenija odprta in da so možnosti in tudi up. Tukaj, čuti se jih. Sicer njiha, ampak je tu. Da bi nekdo iz tega upa nekaj naredil, v pomenu, da bi to stranke lahko naredile. Jaz mislim, da je to brez up. Tisti med vami, ki niste tega mnenja, bom zelo vesel vaše debate in polemike, ki naj sledi tega. 80-ta so bila značena po novih družbenih gibanjih, ki niso bila nikakršna družbena gibanja. To so bila tipično politična gibanja, ki so jih seveda levi intelektualci tako interpretirali kot družbena gibanja. Tisto, kar smo mi delali v 80-ih, govorim iz prve roke kot nekdo, ki je tam bil zraven, so bila tipično politična gibanja. Jaz mislim, da smo premalo občutljivi na besede, ki jih uporabljamo. In mislim, da je zelo velikanska razlika med družbenim delovanjem in političnim delovanjem. In da moramo biti zelo občutljivi, a nam nekdo govori o tem, da moramo biti družbeno koristni, ali pa moramo politično delovati. Jaz mislim, da sindikati morajo eksplicitno govoriti politični jezik in začeti politično delovati, kar avtomatično pomeni, da se morajo po robu postaviti partitokraciji kot celoti in najbolj izrazito vsem tistim strankam, ki so bojda, poudarjate na bojda, blizu sindikatov, kot so tako imenovane leve stranke. Leve stranke so predvsem stranke. Da se pa ne razumete in da ne bo velikih polemik na tej točki, da na slovenske levice, v smislu politične levice. Ni. Je. Ni. In jaz ne vidim nobene možnosti, da bi nekdo, ki resno politično ne deluje, iz prsta ali pa iz zgodovinskih knjig izsesal stranke politične levice ali pa politično delovanje leve pronevenijance. Ne vidim tega. V tem smislu bi se dalo reči, da sta ključni, po moje dve besedi, ena je avtonomija in druga je politično delovanje. Če jaz prav vidim zadnjih 10-15 let, kako se sindikalni voditelji, tu in tam kakva voditeljca, škoda, da jih ni več, medsebojno dogovarjajo, jaz mislim, da možnosti obstajajo, da so to ljudje, ki so se že naučili, kaj to pomeni beseda, kaj to pomeni dana beseda, kaj to pomeni komunikacija, kaj to pomeni dogovor. Skratka, da so čisto skozi to najbolj brutalno šolo in da velikega, tu pa tam ne vidim, ampak, da velikega petelinjenja ni. Da so sindikalni voditelji skromni in da so neutrudni in to je tisto, kar jaz vidim kot veliki kapital za politično delovanje, o kateri sem govoril. Skratka, ko govorimo o politiki in političnem delovanju, prosim, ne tega razumeti in ne tega mešati s tem, kar se dogaja v parlamentu in tega, kar se dogaja v strankah in partitokraciji. Iz parlamenta, iz strank je kakršnakoli političnost pregnana. Je ni. Tam gre za, in prosim, da to besedo zelo resno razumete, biznis. To so zadeve biznisa, ki se vrtijo okrog menedžerskih paradigem, o katerih tukaj ne morem govoriti, ampak je nekaj knjig, kar šlo v zadnjih letih, ki je na te temo izpod mojega karesa in mojih sodelavcev lahko bere. Drugega, razen tega, jaz ne vidim v kontekstu, v katerem se mi nahajamo. Kajti tu je zdaj tisto, še ne bom končal. In s tem bom sklenil krog. Najmogočnejši poudarek, jaz sem ga hotel doseči, ne vem, če mi to rado. Na začetku je bil ta, da sem sindikate vezal na industrijo, na industrijsko dobo, na Evropo, industrijske dobe. Mi ne živimo več v industrijski dobi. In pa se vprašanje postavi, kako naj sindikat preživi kot industrijska organizacija v novem okolju, ki mu je na ravni same substance
sovražen. Se pravi, kako dosegati, vse to tisto še ne sledi ukvarjati in do obisti, poznate, ne? Čim večjo stopnjo sindikaliziranosti. Kako sindikalizirati, to je razlog, zakaj sem prišel imeti to predavanje, kako najbolj pametno kasto, akademikov in intelektualcev, ki jim je vse jasno. Oni vse vedo, sama čista pamet jih je, kako njih sindikalizirati. To, da jih ni tukaj, je empirični dokaz za to, da ne štekajo duha svojega časa. B. Da je njihova veznost scholastična v pomenu srednjeveške scholastike, ne v pomenu grškega schole. In C. Da so out of time and space in ždijo pasivno znotraj akademske kaste. Se pravi, eden ključnih problemov je, kako zvišati unionization, sindikalizacijo tistih, ki več niso industrijsko organizirani. Kajti industrija sama je forma organizacije. Ko ti enkrat imaš fabriko, potem priješ noter, postaviš Lenina na stol in Lenin začne govoriti, imaš 15,000 članov sindikata. Immediately, takoj ci zdajca. To so te sanje današnje delavsko-bankarske univerze. Včasih mi je žal, da sem jaz ustanovil. Shit happens all the time. Sanjam, da bodo postavili nove fabrike. Pa bomo 10, 20, 30 tisoč ponovno zaposlili. V tamu, potem pa bo 30 tisoč ljudi bo v fabriki in bo prišel en veliki mladi Lenin govoriti in bomo imeli 30 tisoč članov sindikata. Halo? Se pravice za majhne otroke. Recimo, da dobite film, kaj tukaj govorim zdaj. V Italiji, ki ima toliko 10 milijonov prebivalstva, tam nekaj okrog 70, ima slabih 70. Je nekoč bil Fiat. Pazite, Fiat je bilo zelo ekstensivna zadeva vizavi moške delovne sile. A veste, koliko je imel Fiat zaposlenih? 160 tisoč. Kaj je v situaciji, v kateri imate 1, 2, 3, 4, 5 milijonov brezposlenih? Pomeni, da postavite Fiat nazaj. Kapljica v morju. Nič. Koliko Fiatov bi bilo treba postaviti po konci, da bi zaposlili 3 milijona prebivalcev nezaposlenih? Zvojte, čem se, v katerih velikosti se pogovarjamo? Skratka, po tej poti ne bo šlo. Se pravi, problem je kako sindikalizirati, okrog sindikatov zbrati. Jaz drugače govorim. Politično pretegniti, političnem delovanju tiste, ki več niso na druge načine organizirani, pač pa ki so atomizirani s pomočjo medijev množičnega poneumljanja, predvsem pa internetnih tehnologij, ki jih mi, by the way, v bogo družboslovju imenujemo celo social media, bolj antisocialne sile, ki atomizira družbo in onemogoča politično delovanje, kot so tako imenovani social media, ni. Razlaga Tahrir Square, jutri ali pa danes Taksim, s pomočjo interneta, s pomočjo mobitelov, pomeni biti tehnofrik, ki nič ne šteka. Niso šli ljudje na Tahrir ali pa danes so na Taksimu. Zato, ker bi nekdo rekel, pridi. Za biti na Tahriru in za biti na Taksimu ne zadoščalo bilo pridi. Tam moraš ne svoje telo na prove, policiji snajperom in v vsakem trenutku bi pripravili umreti. Social media nimajo nobene zveze s hrabostjo, ki jo pa tere politično delovanje. Imajo pa zveze s potuhom. Pozno
industrijska, postindustrijska, postmoderna družba, točno od tega životarja, od tega tipa atomizacije. V tem smislu in to je sklep, bi jaz rekel, da je moč upati, vsaj moje upanje je tako, in investirati, če bi jaz jutri igral kako igro, jaz bi stal na sindikate. Vendar pa to bo zelo krvava zadeva za sindikate, ker se oni tudi bodo morali deindustrializirati na ravni mišljenja. Nekaj smo probali delati na začetku 90-ih, se spomnim, ko smo debatirali, nekatere stvari so celo bile narejene v smislu sindikalne organizacije brezposelnih. Večkrat sem zagovarjal sindikalna organizacija migrantskih delavcev in podobne druge stvari. Kajti, ko rečemo sindikat, in morda je to novi pomen sindikata, ker do novega pomena bo moralo priti, če hoče ostati živ, če bo ostal živ, bo moral zapustiti pač svojo industrijskost. Lahko pride v tem smislu, to bi bilo nekaj tako kot očiščenje in povlajenje, da razširi svoje dejavnosti v smeri, če dalje bolj izstopajočih marginalnih skupin, in B, v smeri političnega delovanja. V smeri političnega delovanja. Če pričakujemo, da bodo stranki politično delovali, da bodo stranki delovali za zaposlene in brezposelne, mislim, da smo na totalnem odvodu nemišljenja in da se vnaprej lahko obnašamo v smislu čakajoč na vodoja, kaj takega. Evo, to je približno to, kar sem jaz pripravil danes, da bi vam izročal in da bi mi to danes zdaj probali premleti. Seveda je samo omenil, da bom najbolj vesel, če me boste napadli in podirali moje sproti postavitve, argumentacije, ker bi se rad nekaj od vas naučil, vedno veliko več od mene veste iz prve roke, ki sem vedno le nekdo, ki gre nekaj svoje samotne poti in v zadnji čase ne ravno v mainstreamu ne mislim nič dobrega namreč. Vendar, jaz sem nekaj sem gledal vprašanje, če lahko začnem. Sam sem se že vprašal. Ni treba vprašanje, kritika. Ja, sam sem se že vprašal, kako te naše razpane akademike, skolastike in tako naprej, ki so out-of-time space, kako jih prebuditi, da se bojo sindikalno organizirati. Povedal si, tako da bojo sindikati začeli politično delovati. Ni tle ne bojazni, da tako, ko bojo začeli sindikati politično delovati, in glede na to, da ima politika takšno, kot je danes tak negativen prizvok, da bojo potem sindikati napačno razumljeni. Tekajo, da bojo to en tak velik, ker ljudje ne štekajo, da bo to en tak velik minus na mesto plus. V smislu politika, kot jo danes razumemo in čutimo, kot jo mislimo, politika, ki ni politika, jasno, to, kar se dogaja, kot je partitokracije. Da ne bojo ljudje bojo lahko rekli, poglej, ti sindikati se tudi zdaj hočejo iti partitokracijo. Mislim, da je na 16-17 let je tega, kar sem izdal zadevo, ki se imenuje Antipolitika. Knjigo, v kateri sem šel čisto svojo pot in vem, kaj me že znaš. Znam to in vem, kako razumemo politiko. Vem, da živimo v dobi poneumljanja, ker je politika razumena kot kurva. Jaz pa tisti, ki politiko razumejo kot kurbo, imenujem prasci. Kaj te ni slučajno, da ravno prasci govorijo, da je politika kurba. A veš zakaj? Da drugi prasci ne bi prišli koritu, ki ga oni krmijo. Skratka, to, kar drugi mislijo, me ne zanima. Družbeno bitje pa živi od tega, kaj drugi mislijo o njemu, to ne velja za politične živali. Sprej, jaz natančno vem, v kaj gre. Jaz natančno vem, kakaj je cena tega. V zadnjih 16-17 let si plače zelo visoko ceno za to.
in ti lahko svoje izkušnje povem, ampak odgovor na tvoje vprašanje pa bi bil ta. Ko gre za politiko in politično delovanje, to ni isto, kot je družbeno delo ali pa množično delo. Tukaj grejo samo tisti, ki jim gre za stvari, ki poštekajo, da jim gre za stvar, plus, ki so hrabri in ki so pripravljeni tvegati. Takih je zmeraj malo, takih je zmeraj premalo. Kljub temu, da jih je malo in premalo, jih je zmeraj dovolj. Ker drugače se nič ne spremenilo v zgodovini. Tisti, ki mislijo, da mora priti 3 milijone ljudi v Aleksandrijo ali pa v Kairo in da ne zadošča 20.000 mladih, ki grejo tja, se motijo. Tisti 3 milijoni ali pa 5 ali pa 12 milijonov, kar je bolj zajetna zadeva, sedi pred televizijo, pije Coca-Cola in baše se z nečim. Ali on ne šteje. Šteje tistih 10, 15, 20 tisoč, ki so tam. Šteje tistih 6-7 tisoč, Al Jazeera pravi, da jih je top trenutno na Taksimu. Ko govorim Taksimu, seveda govorim Carnika, pa ne da. Vse vednežem se ne da ničesar pojasniti. Iz preprostega razloga, ker vse vedo. Pri politiki ne gre za vednost. Politika ni znanost. Politika je mišljenje. In sicer mišljenje tistih, ki si upajo. In mišljenje tistih, ki si upajo tudi delovati. Vemo izključno samo tisto, kar je preteklo. Zato, ker to, kar se zgodi, lahko veš. To, kar je zdaj, ne more povedati. Potem lahko posredno sklepamo, ne vem kaj, predvsem pa delujemo. Znanost je cela usmerjena v to, da bi ona vedela o prihodnosti še kaj. Prihodnost ni čas. Prihodnost je možnost. O možnosti, ne da bi jo poizkusil in preizkusil, ni moč vedeti ničesar. Načinov mišljenja od majhnih nog nas učijo, da obstaja preteklost, sedanjost in prihodnost. Potem so to različni časi. Preteklost je čas, sedanjost je čas in prihodnost je čas. Potem pa razumemo futur kot pretekli in pretekli in futur kot prezent na isti ravni. Ne! Preteklost je minuli čas. Čas je preteklost. Sedanjost je cajt, ki nam nekaj kaja. Trenutku, ko rečem zdaj, je to že preteklost. Za razliko od preteklega in tega, kar je zdaj, prihodnost ni noben čas. V tem smislu, bi bilo treba se potegniti za to, kar je možnost. Znanstveniki niso iz tega filma. Oni se obadajo s hipotezami. Oni preverjajo hipoteze. Oni empirično dokazujejo. Oni so realistični in apodiktični. Oni aksiomatično sklepajo. Oni vedo. Pri politiki in političnem delovanju ne gre za vednost. Gre za mišljenje. Gre za to, a si upaš. A si upaš tisto, kar poštekaš. Resno vzeti. To je to, kar kmetje razumejo. To je to, kar ribiči razumejo. Mi? Ne. Zakaj? A ni to razumljivo? A ni lepše sedeti pa televizijo? Pa vedeti. Pa drugi so pa. Kot pa iti pa nositi glavo naprodaj. Kot pa zakuriti svojo obetavno akademsko kariero. Ne moremo od smeha, kakve akademske karijere se lahko dela tukaj. Ne moremo od smeha. Izredni profesor, ki sedi pred vami, ima plača 1800 €. Nimam novega upanja. Če nam pa rada, meni in tebi, pa še trem, ki so okrog nas ali pa 5, še 5, pa smo zmagovalci. Ker za to ne rabiš več kot 10 ljudi. Ne rabiš 1000 ljudi. 1000 ljudi je pa umilo. Tisti, ki delujejo pa, niso pa umilo. Pač pa so politične živali, ki so zdaj in tu. Jutri pa bodo najverjetno umrli. Pa umilo so pa več. Ne želiš, da se strinjaš z mano, ker to bilo nemogoče. Če smem, zdaj politično delovanje sindikatov, to se
po moje pri nas popolnoma narobe razumene, ker seveda se gremo politiko. Se sedimo na ekonomsko-socialnem svetu, imamo v svojih programih usmeritve in ni pa to strankarska politika. To je tisto, kar je problematično. In mi sigurno formuliramo, kaj želimo in tudi za tem gremo. In po moje bo najlažje akademsko sfero stimulirati razmislek o učlanitvi v sindikat, da se jim pove, da obstaja sindikat Sindire. To je sindikat direktorjev in ravnateljev, ki je reprezentativen v javnem sektorju, se registriral. Ravnatelji in direktorji. In sedijo pri pogajanjih v javnem sektorju, ker prej niso sedeli. Tako da očitno obstaja nek razmislek, čemu sindikati služijo in kako, in da se preko tega nekam da priti. Ampak sam sem v tem pogledu skeptičen, da bo možno kaj resnejšega, dokler se sindikalna scena ne skoncentrira oziroma ne začne postavljati neke enotne zgodbe. Do takrat, po moje, bi neke podobne kot s temi, ko misle 3-4 stranke. Tu še nas čakamo. Ja, strinjam bi se, da je to ključna zadeva. Zdaj samo ponovim stave, ki sem ga rekel, ga bom danes do konca še večkrat ponovil. Mi smo zelo malo občutljivi na jezik. Mi nimamo nobenega odnosa do besed. Mi ravnamo z besedami kot svinja z mehom. Ali nekaj politično, ali nekaj družbeno, ali nekaj kulturno. Ma to je isto. Ali nekaj gospodstvo, ali je vlada, ali je država. Ma to je isto. Ne, to ni isto. Tisti, ki hoče delovati politično še posebej, mora prekleto natančno misliti, ker je od njegovega preciznega, distinguiranega, razlikujočega somišljenja zelo pogosto odvisno na desetine, stotine, pa na tisoče življenj. Zato, ko nekdo danes zagovarja to, kar zagovarjajo, da nimo na tako imenovani levi sceni, pa se greja ne vem kakega heroičenja, potem, kar nekdo izgubi glavo, pa bodo rekli, da niso hoteli, da niso vedeli, da niso mislili. Seveda, problem je v tem, da mi z politika danes razumemo politične stranke. To je ključna formula, na kateri mediji množičnega poneumljanja ustrajajo. Če jim potegnete to, se vse sesede. Se pravi, ko nekdo reče politične stranke, vi takoj mislite, pa je plutokracija in ne morete zgrešiti. Ali pa matematično, ne politika mislite. Politične stranke so antipolitika. Temu je bila posvečena cela knjiga o antipolitiki. Točno temu. Ko rečemo politično delovanje, potem je ne samo nekaj izven strankarskega, kot tudi izven parlamentarnega in tudi v danem trenutku pa še posebej antistrankarske. Stranke sodijo v zadevo tako imenovane posredne demokracije. Posredna demokracija je samo lažno ime za republikanizem. Demokracija je neposredna ali je ni. Ne moreš biti malo demokratičen, pa malo manj ali pa malo več demokratičen. Ta čvekanja, znotraj katerih vsaka Burundi in Ruanda, vsaka Argentina in Indija, vsake Združene države Amerike in Belorusija funkcionirajo kot demokratične države, je rezultat nemišljenja družboslovja. V neki analitiki, ko sem delal analitiko arabske revolucije, predvsem pa Tahrir Square, sem delal analizo tridnevnega poročanja medijev množičnega poneumljanja na svetovni ravni. Se je izkazalo, da so čivkali, na primeru CNN-a, se to da krasno pokazati,
BBC-a ravno. O Egiptu, Mubarakov Egiptu, kot o demokratični državi. Podobno kot to verjetno o Omanu, katerikoli drugi državi, so vse demokratične države. Potem pa se zgodi in začno poročati. Potem je pa Egipt, Mubarakov, iz ure v ure manj demokratičen, čez en dan je nedemokratičen, potem je pa totalitarno. So isti mediji, isti novinari, v razliki od kakih dobrih 70 ur. Skratka, zelo bi bilo treba paziti, na katere besede to uporabljamo in s čem tukaj imamo pravka. Ja, najhujši spopad bo, jaz se s tem ukvarjam 20 let, pa vem, kak je to krvava zgodba, ne? Na točki rehabilitacije politike. Najhujši, tisti, ki najmanj vedo o politiki, so politologi in slovenski družboslovci. Strašanske so odgovornosti na slovenskih politologih in sociologih za to, kar se je zgodilo v Sloveniji. Večjega poneumljanja mladih intelektualcev, kot so bili deležni v zadnjih 25 letih, točno iz teh smerih, si ni moč niti predstavljati. Skratka, imamo opravka z družboslovci, še posebej politologi, ki nimajo pojma politike, ki nimajo pojma političnega in ki svoje študente, jaz jih dobim tudi na podoknonci, ne naučijo razlikovati med vlado, državo, oblastjo in gospodstvom, ki ne ločijo med kratein in archein, med Gemeinschaft in Gesellschaft in tako naprej ad infinitum, da ne bodo razumeli, ko bodo to poslušali, ker ta ad infinitum je zelo pomembno. To je vseeno imel glede neposredne demokracije. Ne? Se to zadeva možno spremljati pri nas, po moji oceni, že vsaj 6-7 let. Razne poskuse, tako in drugače. In to se bo biti spomnila, ko smo se mi začeli pogovarjati o sindikatu visokega šolstva, je to bil temelj, da bomo to imeli neposredno demokracijo, ampak zadeve se žal ni dalo speljati, registrirati, brez da imaš predsednika. Ne? Mislim, nekdo pač mora na koncu biti. Ne? Razen tega pa se res želimo, da se ljudje vključujejo. A vas tako nekaj prekinem pa vprašam, a mislite, da se neposredna demokracija pa predsednik izključujete? A mislite, da res to govori? Ne, ni bila to poanta, ampak mi smo mislili to postaviti v konceptu, da ni nujno, da je vedno nekdo tisti sprednji. Torej, koncept, ko so se ga šli v Zagrebu, kjer pač se je oseba, ki je menjavala zaradi tega, da ne bi postala tarča takšnih in drugačnih zgodb. Ampak zadaj vseeno moraš imeti nek mehanizem ali pa nek sistem, kako prideš do odločitve. In to pa je pri teh neposrednih zadevah. Kaj mislite s tem do odločitve? Na neki točki se diskusija neha, ker je treba kruh speči. Ne moremo se v nedogled meniti in pogovarjati, kdo bo kaj počel in s čim bomo to počeli, ker receptov je veliko. In pride trenutek, ko treba dati kruh v pečico in ga speči. Ne gre za to, da se, pazite, pri politiki ne gre za delo. Ne, jaz govorim o neposredni demokraciji. Jaz tudi, kako je o politiki. Glejte, ne mešate te analogije. Delovanje, praksis, ni isto kot je delo. Poezis. Ne da se pojasniti politike, demokracije, neposredne demokracije s primeri iz področja dela. Na področju dela velja, ja, imamo načrt, zmenimo se, potem pa izpeljamo in delamo izdelek. V politiki in političnem delovanju ni izdelka. Torej, ni zakonov, ni... Mislim, tega jaz nisem rekel, da ni izdelka. Se pravi, ko se nekdo v politiki zmeni, da bodo nekaj delali, potem to vedno gre skupaj z delovanjem. In tisto delovanje gre nenehno skupaj z menjenjem. Ko delaš politično, to ne pomeni, da vzameš vile, pa nekaj političnega narediš, ker z vilami se politično ne dela. V politiki ni delati.
Vi lahko delate socialno revolucijo, ampak socialna revolucija ni zadeva političnega delovanja. Tu je veliko preveč stvari, cela džungla stvari je, o katerih tukaj ni moč govoriti, o katerih tukaj nismo izobraženi in ki so popolnoma zatrte v kakršnem koli javnem spominu. Mi smo to besedno deložirani iz možnosti, da bi razumeli, zakaj gre pri političnem delovanju. No, se opravičujem. Skratka, da vas razumem, kaj mi hočete povedati, jaz tega ne razumem. Vzamemo primer iz politike. Piratska stranka v Nemčiji. Oni so znani potem, da nimajo stališč. Razen posameznika, ki se takrat postavijo. Oni zelo težko, praktično nikjer nimajo pripravljenih stališč, ki bi jih komunicirali, kot si interno ali sami si govoril svojim imenom. Pravim, zelo čudna zgodba je. In v nekem trenutku so uspeli, zdaj pa se počasi poslavljajo. Zakaj čudna mislite? Jaz mislim, da če smo, bom zelo banalno na ravni kmečkega razuma, mislim, da se bomo zelo razumeli. Zadnjih 200 let republikanizma v Evropi, na Zahodu, ki ga mešamo z demokracijo, by the way, to smo že rekli, smo utrdili neka določena prepričanja, načine govorjenja, načine razumevanja in tako naprej. To se je izčrpalo. Francoska revolucija ne ponuja ničesar več. Je mrtva. In zdaj smo v neki dobi, v kateri se začenja nekaj drugega in brcamo nekaj drugega. Je pa normalno, da smo nespretni, da ene stvari ne razdelamo, da se ne moremo zmeniti, da piratska stranka tako ukrepa, da oni tako delujejo. Zakaj pa to ne vidite kot odhajanje nečesar izčrpano starega in nastajanje nečesar novega, o čemer mi nič ne moremo vedeti? Zakaj morate o tem znanstveno misliti? Kaj bi mi zdaj morali dati nekaj odgovor na vprašanje, kaj se bo zgodilo leta 2025? Kako bodo stranke izgledali čez 6 let? To je neodgovorljivo. Zakaj moramo po analogiji sklepati? Če je bilo 200 let tako, bo tudi ne bo. To danes natančno vemo. Vemo natančno, da se ne moremo, kjer se nimamo, kjer, vrniti nazaj v leto 2008 pred krizo. Zakaj ne? Zato, ker vse, kar se je zgodilo od leta 2008 do danes, je to, da je pogorelo in gorelo in izgorelo tisto, kar se je ustvarjalo do leta 2008. Mi se nimamo kam vrniti nazaj. Mi smo sredi pogorišča, ko vam ekonomist, menedžer, družboslovec razlaga, približno tako vam razlaga. Zdaj smo malo prehlajeni. Ali pa imamo pljučnico. Potem pa bomo nabutali malo antibiotikov. Potem bodo popustili krči. Potem bo ekonomija zalaufala in bomo prišli nazaj v 2008 in bomo svakog dana se više napredovali v svakom pogledu. Človek! Nimamo se kam vrniti. Wall Street iz leta 2008 je pogorel. To velja tudi za London City, za Frankfurt City in tudi Boga mi za Ljubljansko borzo, če niste opazili. Nimamo se kam vrniti. In če se nimamo kam vrniti, smo in the middle of the nowhere. In tu je normalno, da brcamo. Kako pa brcamo? Brcamo v temo. Iščemo, in tu je poudarek tistega, kar sem hotel reči, iščemo nove forme, iščemo nove načine. Kako iz nekega mrtvega, iz neke mrtve oblike, ki je več ni, staviti, postaviti, misliti, inventirati, vzamite si, katero hočete besedo, nekaj novega, kot novo formo življenja. Forme življenja, ki so bile značilne za francosko revolucijo, za kapitalizem in tako naprej, so pogorele. Žal to velja tudi za socializme. In to velja tudi za njuno nasprotje. Socializme in kapitalizme. Glede, zakaj gre, s čem imamo prav. Prej sem bolj tako hudomušno Marksa uporabil. Marks je bil zelo fair mislec. In tisto, če se mi mogel pojasniti, je pustil po strani, pa je rekel, tako kot Aristotel, tega ne štekam, to ne morem pojasniti, in je pustil po strani. On je zelo jasno razlikoval vprašanje kapitalističnih, feudalnih in tako naprej načinov produkcije in azijskega načina produkcije. In je rekel, tega ne morem pojasniti s kapitalizmom. Gledajte, kaj se danes pripravi. Zakaj sem uporabil besedo azijski tudi v povezavi prej sindikatu.
Mi živimo v kulturi, v kateri je najbolj izrazito nasprotje med levico in desnico, proletaciji, kapitalisti, v končni inštanci med kapitalizmom in socializmom. Ampak to je mrtvo! Hočete empirični dokaz? Kitajska je kapitalizem in socializem v enem. S katero aparaturo, s katerimi besedami, s katerimi kategorijami, s katerimi analitikami, s katerimi teorijami boste pojasnili to, da tisto, kar se je nam zdelo do včeraj, tako kot CNN v zvezi z Mubarekom, da se medsebojno izključuje, dejansko gre skupaj. Ali pa to. V naši tradiciji, če bi vzel dva simbola, ki se najbolj izključujeta, potem pa bi glasoval za naslednje dva. Rekel bi, Karl Marx in Jezus Krist. Ta dva se absolutno izključujeta. In če se prehodiš po evropskem kontinentu, pa dobiš, koliko hočeš, 2 kamiona dokazov za to. To ne gre skupaj. Zdaj pa obrnimo stran, pa gremo v Južno Ameriko. Ta dva se držite za roke. Ta dva se ljubita. Ta dva sta eno. Kaj pa zdaj? Kje je problem? A bomo zamenjali Južnoameričane, ker nič ne štekajo in se ne morejo odločiti med Jezusom, Kristusom pa Marksom? A bomo zamenjali Kitajce, ker nič ne štekajo, ne morejo se odločiti med kapitalizmom pa komunizmom ali pa socializmom? Ali pa, to je zdaj ta točka in do tega se hotel pripeljati in zato sem bil tako obširen in s primeri. Ali pa moramo zamenjati same forme svojega mišljenja. Kaj pa, če moramo priznati, da smo dinozauri, ki nič ne štekajo in ki nas je povozil cajt? Kaj pa, če se moramo odločiti za najhujše, to je pa spreminjanje temeljnih form svojega lastnega mišljenja, svojega lastnega govorjenja? Kaj pa, če moramo priznati, da je naše družboslovje, družboljubje, humanistika, človekoljubje in podobna čvekanja crknilo? Kaj pa, če smo pred tem? Kaj pa, če se s tem moramo soočiti? Kaj pa, če je naša tradicija mrtva? Kaj pa, če se Zahodu grdo piše? Kaj pa, če, in to ni laž, in to tudi hipoteza ni, in tudi ne potrebuje stavka, ki bi se začenjal s kaj pa če, ker je to factum brutum. Kaj pa, če Kitajska ni v krizi? Kaj pa, če Brazilija ni v krizi? Kaj pa, če morda Indija ni v krizi? Kaj pa, če morda Rusija ni v krizi? Kaj pa, če je morda samo Zahod v krizi? Kako to, da je Zahod v krizi? A mi pač rekamo o svetovni krizi. A nismo morda ujeti v ameriške jezikovne igre the West and the rest, pri katerem nekaj the rest več ne obstaja? Kaj pa, če gre za te stvari? No, jaz sem prepričan, da je za te stvari in da imamo opravka predvsem samimi sabo. Svojimi intelektualci, svojimi teorijami, da se nam naša lastna kolonialna teorija maščuje. In v tem smislu je ena ključni zadev, ki je treba začeti, jaz temu rečem tako, rehabilitirati politiko, bojevati se za samo možnost političnega delovanja. Skuša za politiko reči, da to ni nobena kurba, pač pa da je to najvišja človeška zmožnost. Kaj pa, če gre za to? V tem smislu mislim, da gre za prekleto resne stvari, ki jih mi mislim, da nismo pripravljeni in to bomo zelo drago plačali. Mislim, da nismo pripravljeni odpreti poti za nova generacija. Mislim, da smo se zaprli in da še bogovi nam ne morejo boginje petek noči, da pomagati leče. Tonči, v glavnem, zadevo si fejst odpletu, pa zapletu, pa izkalupa vrhu ven in tako naprej. Meni se pa skozi postavlja eno samo vprašanje. V bistvu, kaj mi hočemo s politiko doseči? Ok, strinjam se s tabo, da je partitokracija nam postavlja kalupe, tudi sindikator. Mi smo, če želimo eksistirati in delovati v tej sredini, tako kot smo delovali do zdaj, podvrženi zakonodaji, reprezentativnosti, enem kupu form, ki so nam jih usilili in postavili in tako bomo delovati. Se pa sprašujem,
če je partitokracija tista, ki lahko rak rana tudi v vstajništvu danes, imam občutek, da v sindikalizmu še vedno nismo postavili, kaj je cilj, kaj bomo s to politiko dosegli. Kaj je cilj? Tu smo zdaj, ti si zelo lepo zadevo prikazal kot nekaj, kar je samo sebi v protislovju, s tem sistemom. Ampak jaz se sprašujem in izhajamo iz tega, da smo zdaj razbiti na prafaktore, na individuume, tako kot smo, ker so nas in mediji, in vzgoja, in vse skupaj pripravili do tega, da zadnja desetletja ne govorimo več o osnovi, ki je povezovala in je dajala smisel sindikatu, to je solidarnost. Torej, to je bila tista beseda, ki je združevala industrijske delavce predvsem, in to se je zelo tako povedal, kot dejansko je, ker iz industrijskega izhaja vse skupaj, vendar zdaj v tej postindustrijski družbi, kaj je tista nirvana, v kateri nekaj posameznik streme. V kaj ne bi danes verjeli in kako formo bomo že, formo, ki ni forma, ali kakorkoli že hočeš, bomo že našli. Imamo občutek, da smo vsi malo zbegali, kaj je to. Ne govorimo več o lastništvu nad sredstvi dela in tako naprej. O tem se vse manj govori, oziroma se nam usiljuje, da o tem ne razmišlja. Oziroma nam rečejo, vi niste sposobni skrbeti zase, rabite nekoga, ki vam bo vladal, ki vam bo odrejal, kako boste delali in tako naprej. To so tisti problemi, na katere naletimo, ko razmišljamo o tem, kakšna ne bi bila vsebina in v kaj ne bi delovali. Dejstvo je, da imamo ljudi razbite, ne samo tako, da nimamo več velikih industrijskih firm in tako naprej, ampak tudi mentalno smo zelo individualizirani. In zdaj mislim, da je izziv sindikalizma povezati in najti nek skupni interes med intelektualci, najnižjimi delavci, brezposelnimi in tako naprej. In tu je tisti problem, na katerega naletiš. S čem se boš ukvarjal? Ali se boš ukvarjal s socialo, ali boš gradil, ali boš si prizadeval za neka delovna mesta, ali boš se zgubil, kar je velikokrat tendenca in tudi zdaj vidim isto so prišla do zaključka, da je partitokracija tista, ki je v stajništvu vzela komplet dah, ker tudi sam poznam in so me vse v tri različne stranke vabili zraven, mi bomo naredili stranko in bomo zmagali. In pravi, figo boste zmagali, ker bo tako, kot je, imamo prak 4% in imamo ljudi, ki razmišljajo vsak posebej in tudi danes stranko dobiš, jo lahko dobiš edino na podlagi nečesa, kar povezuje ljudi. In zdaj, kaj je tisto, kar povezuje ljudi? Tu moramo najti in s to idejo iti naprej in potem se bo našla tudi tista forma, ki bo forma, ne bo forma, karkoli že, ali bo to neposredna demokracija, ali bomo glasovali tako ali drugače. Imamo občutek, da mi sploh ne vemo, oziroma so nas prisilili v to, vsi ti, ki vplivajo na naše razmišljanje, da v bistvu nekega konkretnega cilja, ki ga želimo doseči, skupnega cilja, in to so spet pri tisti solidarnosti oziroma enotnosti, skupnosti in vse te fraze, ki so povezovali delavci, tega ni več. Eni so za materialne dobrine, drugi so za to, da jih pustiš pri miru, da imajo svoj prosti čas, da grejo v naravo in tako naprej. Čist so nas atomizirali, tako da je zelo težko poenotiti naš skupni interes. Jaz tega skupnega interesa, če kaj razmišljam, kaj je potrebno, kaj bi bilo potrebno narediti, razmišljam o skupnem interesu. Danes je skupni interes samo še preživeti. Pa nezadovoljstvo z vami. Ali smo zadovoljni s tem, da je skupni interes preživetje in da bomo sindikati se tudi naprej borili samo še za preživetje in zato, da bomo mogoče preživeli za nijanso boljše ali pa da bomo ohranili nekaj, da ne bo za nijanso slabše. Tam smo se znašli za poboje. Jaz zdaj tu je ogromno stvari, tudi zdaj da treba začeti pa eno uro se potem pogovarjati, ker
Dobro, se vedno dva poudarka. Recimo prvi je ta. Jaz mislim, da je forma ključnega pomena. Tudi kar ti misliš, to je razlika med nami in nami. Tudi kar ti misliš, da si misliš, forma zdaj že prišla, samo da se zmenimo za cilj. Jaz mislim, da je forma tisto, kar je ključno. Zato, ker pri politiki, pri neposredni demokraciji, ni cilja, ki bi šel izven neposredne demokracije. Se pravi, neposredna demokracija ni zato, da se nekaj naredi, pač pa je ona sama cilj. To je vprašanje dobrega življenja. Druga zadeva. Jaz, če te prav razumem, seveda. Zdi se mi, da skozi imaš feeling, da se bomo zdaj združili, pa bomo zmagali, pa bomo nekaj spremenili. Nismo mi v tem položaju, da bi se organizirali, pa napadli Zimski dvorec, pa Bastiljo, pa postavili novi red. Mi smo v obrambnem položaju. Nam gre za to, da organiziramo obrambo. Nisem pa prepričan, da bi to bilo nujno razumeti kot obrambo v smislu obrambe vegetiranja, obrambe preživetja in tako naprej. Pač pa obrambe nečesa takega je spet v mislu besedo obrambe. Dobrega življenja. V katerem smislu? Ampak v smislu, ki je bil v besede v Mariboru. Dost imamo. Do tu ste lahko prišli. Zdaj pa basta. Se pravi, ne gre za to, da je treba iti tja, pa nekoga osvojiti, pa ne vem kaj, podred, pa ne vem kakih novi načrt, tehnokratske nove družbe, the brand new world, pa nekak, pač pa gre za to dovolj tega. Politika ni zadeva osvajanja oblasti. Politika je oblast. Politika je tisto, kar blokira norosti partitokracije, parlamenta, vlade, da dela kar če. Ne gre za to, da bomo se zdaj neposredno demokratično organizirali, pa bomo šli na vlast, pa vse ostale odstranili, pa mi kaj bomo? Ma neč bomo naredili novo stranko, ki bo leministična par excellence. Ne gre za to. Sam sistem revolucionarno-družbenega razmišljanja, ki gre ven iz francoske revolucije kot model, kot forma, je tisto, ki nas blokira pri mišljenju. Ne gre za to, da osvojiš parlament. Gre za to, da si pred parlamentu in da parlament dela tisto, kar sme Bog stavi in tisto, kar ni proti volji ljudstva. In tretjič, jaz vem, da je vam vse jasno, jaz bom vam izpeljal do konca. Mora biti dovolj pepela, da lahko Feniks zdi. Ne, nič takega. In tretjič, bom rekel v kategorijah 80. Václav Benda, za katerega seveda niče ni slišal, eden glavnih teoretikov civilne družbe, v letu 67 govori o paralelni družbi. Paralelna družba pomeni približno toliko. Takratni komunistični sistem, mainstream, gre svojo pot. Tisti, ki so mu v opoziciji, pa grejo svojo pot. Ne grejo napadati ta sistem. Ne grejo ga osvojiti. Ne grejo ga osvoboditi. Ne grejo ga spametovati. Pač pa gredo svojo pot. Kaj smo mi šli, jaz ne vem, kako so vam povedali, da se je zgodilo? Kaj se je zgodilo? So pisatelji napisali slovensko ustavo novo. To je človek za majhne otroke. Hočete reči, da je Janez Janša naredil revolucijo leta 1989. To je človek za prvošolčke, v začitanke. Kaj se je dogajalo v 80-ih letih? Paralelna družba. Obstoječi družbi je bila postavljena paralelna družba. Koliko bolj mogočna, razširjena se je paralelna družba, toliko manjša in bolj propadala je dominantna družba. Se pravi, kaj hočem s tem reči? Ne gre za to, da se kogarkoli napade. Ne gre za to, da se kogarkoli ubije. Ne gre za to, da se nobeno nasilje ne uporablja. Gre za to, da se paralelno dela nova zadeva. Jaz temu ne hočem reči družba, ker to več ni zadeva družba. Mislim, da se sama paradigma, bom tudi to rekel, ker bom povedal, mislim, da je treba tega.
da se tudi sama paradigma družbe in družbenosti izčrpala, pač pa so skupnosti. Ne vidim, kaj bi bilo narobe in zakaj ne bi v tej skupnosti lahko sodelovali tisti, ki je všeč narava, pa tisti, ki je všeč privatno življenje, pa tisti, ki bi radi politično delovali, pa tisti, ki so zelo pahnjeni na fuzbal, pa oni, ki radi berajo Alana Forda. Jaz mislim, da to gre skupaj. In sindikati in tako naprej. In zakaj take skupine ne bi medsebojno sodelovali in se, in zdaj ta poudarek gre, ne pustile ujeti v mainstream. To pomeni, ne se pustile ujeti v parlament, ne se pustile ujeti v stranke, ne se pustile nič, 3 pike. Ali pa na ravni tvojega vprašanja, odkudar se začel. Ko se sistem seseda, takrat njegove regule ne štejejo več. Takrat nastaja nekaj drugega. In ni treba ubijati ljudi, da bi nastajalo nekaj drugega. Treba postaviti zadost močne branje, da ta sistem, ki se sam seseda vase, ne posrka še nas. Na marginali je temu Titaniku treba ostati, da se zvrtinči in gre skupaj dol in da nas tisti vrtinec ne bi potegnil. V tem smislu paralelno. Se pravi, treba izstopiti iz tega, pustiti medijem, da blebetajo. Vsakemu normalnemu državljanju Republike Slovenije je jasno, da mediji blebetajo in se ne pustiti ujeti v to blebetanje. Jaz mislim, da se to bo zgodilo skozi te forme, kot so volitve. Ne bo dolgo minilo, ko bo od 50, 40, 30 in tako nazaj, če tudi se nič drugega ne spremenilo. Samo to je mehanska pot. To je to, kar se je zgodilo zdaj v Združenih državah Amerike, ko visi legalnost in legitimnost še posebej celokupnega sistema republikanizma ali pa republike. V tem smislu mislim, da se da razmišljati, da to je tista lekcija, žal, to so zelo redke opazili iz 80-ih. Paralelna družba, skratka bi bilo tukaj. S tem, da jaz nam poravno besedo družba, pa še govorim o skupnosti. Ja. Ok, jaz sem politolog in sociolog, zanimivo kombinacija. Odlično je. To je license, tako je. Mogoče eno vprašanje, bolj komentarno. Zdaj, ti si govoril tudi o razdelavi časa, torej preteklost, sedanjost in iskali naprej komuniti nekaj čas. Zdaj, eno stvar, ki tukaj ostane zelo pomembna, zelo zanimiva, je, da se ta horizont in preteklost in sedanjost se bolj krči. Kako bi s tem povedati? To v bistvu informacije, ki jih imamo, ta kompresija informacij pomeni to, da se tvoje zavedanje v preteklosti v bistvu se bolj krči. Primer, ko vprašaš ti malo, da se kdo je Jim Morrison, nima blage veze. Njegovo zgodovinsko zavedanje se šteje v dnevi skoraj. Torej, predvsem zaradi težko temu Twitter zgodovine, ki se šteje v znakih zaradi Facebooka in tako naprej. In zdaj v tej konstelacije zgodovine, ki se šteje v dnevi, ki si samo menil, recimo, da je zelo pomembno, da imaš privilegij zgodovinske perspektive. Tega mali nima. In on je iz te egoistične pozicije, ko znaš pravno to besedo, on je zdaj hočel poustvarjati svet. In zdaj, kaj se to zgodi, ko hočel poustvarjati svet? Zgodi se v bistvu situacija, ki je v tem straničnem gibanju, da se tega njega vrne. Zgodi se v bistvu, da partitokracija je v straničnem gibanju, zaradi tega se znotraj tega sekte, ki misli vsako za sebe, da najbolj človek kar hoče. Ker nima zgodovine, ker izhaja iz nulte točke. Kaj s tem narediti? Kaj narediti s tem, ko imaš ti generacijo mladih, ki na vrst glas kričijo, mi ne pripadamo nobenemu, nas ne zastopa noben, hkrati pa v bistvu delajo to, kar delajo zelo napačno, ker nimajo refleksije. In konkretno, žalostni primer tega je, ko v bistvu rečejo, nas noben ne zastopa, hkrati pa v bistvu se pustijo izkoriščiti. Recimo, prekariat mladih, vse vemo, kaj se dogaja, recimo, mediji, kdo poganja medijsko mašinerijo poganja. Vse mlado vse. Kaj s tem narediti? Kako v bistvu v tej točki dati ta moment zgodovinski mladim? In problem je, da so sindikati, ki je ta, da mi sploh več nismo del preteklosti, mi smo izmed horizonta. Jaz upam, da te razumem, sam jaz bom zdaj prevedel to v svoje kategorije, pa primeru, da ti boš še rekel, se strinjaš, da bom skušal odgovoriti. To, kar ti imenuješ zavedanje, jaz ti imenujem spomin. Ok,
Ja, temeljna lastnost vsakega takega, kaj naj rečem, napačno besedo bom uporabil, ampak ne bom zdaj iskal ta prave. Sistema je, da dela na sistematičnem radiranju spomina. Moj odgovor bi bil zdaj približno takšen. Bom seveda potegnil nekoga, ki pa ga imam najraje, in to je Aristotel, in bom odgovoril, nas čaka velikansko delo na spominu. In sicer, ampak ne na spominu v smislu platonističnem dojetu kot mneme. Dva spomina sta, ki grčki ločijo. Eno je mneme, eno je mermera. Mneme funkcionira na ta način, da se bolj manj spominjamo dobrih stvari, uspešnih stvari. Gradimo heroje. To je ta zgodovina, ki se otrokom predajajo v šolah. In če slučajno Jim Morrison in Dorsey ne grejo noter, so pa out. Čuki gredo noter? Ja. Na Avseniki? Seveda. Potem pa otroci povejo čuki in Avsenike. Oni ne morejo misliti komada, ki se mu reče the end. Odpade. This is the end, my only friend, the end. Odpade, ker čuki in Avseniki ne morejo odpreti vprašanja the end. To ne zadošče. Se pravi, recimo, da mene zadeva spominja na naše zgodovinske zmage. Zato bo Janez Janša imel svojo ulico, Pankrt imajo svojo ulico in tako naprej. Skratka, to je ta štorija, ki je ista bila pred druga svetovna vojna, ista bila v drugi svetovni vojni in lahko gremo nazaj. Grki imajo še eno zadevo in tu je po mojem odgovor, začetek odgovarjanja na svoje vprašanje. Oni imajo še oznako mermera. Mermera pomeni spominjanje svojih lastnih porazov in ne iz njih delati zmage. Se pravi, brez možnosti, da imaš Jezusa Kristusa, ki je umrl bil križan in potem pa iz tega narediš veliko slave. Ne? Ja, bo treba delati na spominu in ta spomin ni samo mneme. Se pravi, mi nimamo pravice, ko imamo pravka z mladimi generacijami, govoriti, kako je samo v samoupravljanju bilo vse kul. Kako je vse bilo uspešno. Mi moramo zmoč, vprašanje, ali smo tega zmožni. Jaz mislim, da ne. In na tej isti dopadamo. Hkrati govoriti o naši lastni zgodovini kot o zgodovini porazov. Se pravi, naša lastna zgodovina ni samo veličastna zgodovina, zgodovina zmag in veličastnega razsvetljenstva je tukaj v igri. Napredovanja, ker se stalno napreduje. Mi se stalno razvijamo. Pač pa, da je ta zgodovina in tega, ampak krati porazov. Kaj ti? In tudi skleno, če hočemo nekaj danes delovati, potem je treba imeti opravka s porazi in skušati odgovoriti na vprašanje. Zakaj je pa prišlo do tega leta 90? Zakaj je prišlo do tega leta 68? Zakaj je do tega prišlo leta 71? Zakaj je do tega prišlo leta 2008? In tako naprej. Tega mi nismo zmožni. Koliko se jaz spomnim, sindikati v socializmu so imeli celo nek inštitut in vem, da sem kot mladi študent na FDV bil večkrat vabljen in sem tam začel v ene stvari bil celo raziskovati. Od takrat pa večkrat sem na pri sindikati sodeloval in govoril o tem, da je potrebno začeti razmišljati o sindikalnem inštitutu, o sindikatni biblioteki, o sindikalni vzgoji kadrov, o štipendijski politiki za sindikalne voditelje in tako naprej. Jaz mislim, da nas to čaka. Preprosto. Če se ni 25 let v to nič investiralo, zdaj imamo ceno. Kaj je tukaj? In imamo zdaj ljudi, ki namesto, da bi se osredotočili in bili zmožni misliti zgodovino poraza, čisto zgodovino 19. stoletja, v kateri je pa zares bilo veliko uspehov. To pa drži. Ampak spregledati 20. stoletje, spregledati vse poraze, skozi katere smo kot sindikati, kot stranke, kot levica, kot desnica, kot država, kot narod šli, pomeni ne zmeti možnosti, da se obračunaš svojo vlastno preteklost.
Mislim, da smo ne samo oni, mlade generacije, mislim, da so oni posledica, da smo predvsem mi dehistorizirani, da smo prišli v raj, ki se mu reče Evropa, da smo bili fascinirani z NATO in evrom in da to tisto še imamo danes opravka. Kdo je danes resen in izreče stavek, da resno misleč iz NATO, je treba, kamer zdaj govorim seveda, izstopiti. Kdo ima jajce za to? Ali pa. A se mi skupaj zavedamo, da je Slovenija v tem trenutku kot država v vojni? Ne mišljenje, ja, v Afganistanu je v vojni Slovenija. In v vseh drugih okoljih, v katerih so mednarodne trupe, v katerih je NATO udeležen in slovenski vojaki in vojaki, je Slovenija v vojni. Dokler mi ne bomo resno stvari jemali, brez milosti mislili in temu primerno govorili, ne moremo nič narediti. Zakaj? Ker moramo delovati. Delovanje predpostavlja zelo natančno mišljenje, nepopustljivo razlikovanje in jasno govorjenje. Takrat je možno delovanje. Drugače se blebeta in sklepni stavek vsakega blebetanja se glasi. Nič se ne da narediti. Mislim, da nas čaka velikansko delo in da so to naša generacija zakurila. To je ta odgovornost oziroma del tiste odgovornosti, o kateri sem govoril z slovenskimi intelektualci. Takega historičnega poraza, kot je ta, ki so se ga privoščili slovenski intelektualci, se jaz ne spomnim. Vidiš, jaz pa mislim, da ni tako, kot si praviš. Jaz pa mislim, da ljudje niso hoteli v NATO, mogoče v Evropo, ja, v NATO pa ne. Ampak smo tako apatični in tako prepričani, da se danes naredimo skrb tiho. Tista majhna peščica dela, kar hoče. Zorana, iz prve roke ti povem, 6 mesecev sem skupaj z meni najbližjimi zakuril za NATO kampanjo. 6 mesecev nisem spal in jedel. In smo dobili 34% glasov. Kako, da niso ljudje bili za? Seveda so bili za. A ti povem, kako so bili za? Mi smo lahko naslavljali samo del populacije. In je bilo tako. Bila je velika šansa, še mesec dni preden je bil referendum, da bomo šli skozi in da ne bo to kar tako poceni. Potem so prišli vse umetniške in akademske inštitucije na stran Pronato. Cerkev slovenska je šla na stran Pronata, vsi so šli javno po televiziji govoriti. In zdaj pa še 2 ključni točki prijeta. Kučan je šel na stran NATO, takrat se jim zdal izjavo, da je to politični samomor in je bil politični samomor Kučana. In to ni bilo dovolj. A veste, kdo je še na koncu prišel? Joška Fischer, zunanji minister Evrope, v Slovenijo podpred kampanjo za NATO. Takrat smo izgubili. Kaj je to, kar se zdaj naštel? To je cvetover slovenskih in evropskih intelektualcev. Oni so nas porazili. Ampak ne brez pomoči tisti, ki so svoj glasovnost dali noter in nekih je bilo 66%. Ne brez njihove pomoči. To, da ljudje tukaj, ki so, niso odgovorni za NATO, je laž. To, da ljudje tukaj, ki so, tudi najnižji ljudje, navadni ljudje, niso odgovorni za to, kar se je zgodilo na področju bivše Jugoslavije, je laž. Na točki Srebrenice, na točki beguncev so navadni ljudje hrbet obračali in gledali in moledovali proti Bruslu in Strasburju. Ne pa gledali, kaj se dogaja v Bihaću pa v Sarajevu, da bi pomagali nekomu. Ni res, da so ljudje tukaj nedolžni. Ljudje so tukaj odgovorni, tudi navadni ljudje. Če ne bi ti navadni ljudje vsaj tiho bili, ali pa aktivno, kot je tistih 66%, podprli, nikoli zadeva ne bi šla v to smer, v katero je šla. To je zelo, zelo podobno, kot je primer Ljubljana. Ti pomeni, kako gre zadevo v Ljubljani. Par kilometrov od Ljubljana je Mauthausen. In tam je celo drugo svetovno vojno bilo kurišče Judov, Slovanov, Romov, komunistov, gejev, anarhistov. In iz dneva v dan so celi
pa... Celi vlaki prihajali in prosim? Tudi kakšnega sindikalista so volili v Opreč? Tudi, še posebej, če je bil komunist. Iz dneva v dan so vlaki prihajali leta in leta. In ko so leta 45 spraševali vaščani in meščane Dublina, ali oni kaj vedo o tem, da je tukaj bilo takega, so rekli, tukaj? Ne. Mi? Ne. To je mene. Tisto, kar nas čaka, je merner. To je treba potegniti ven. S tem je treba imeti opravka. Ne pa to potlačiti, pa dati placa za psihoanalitike, da služijo na nas, na kolektivno nezavednem in na nezavednem, ki bodo oni usmerjali in delali socialni inženiring, ko se ga zdaj gre recimo Žižek pa še kdo na makroravni celo. Ja, delo na tem nas čaka. Zelo malo nedolžnih je tukaj po moje. Vidi pa, da ti si in to sprejemo. Jaz bi se zahvalila, če se strinjate. Jaz se. Ker je ura že 8. Mislim, da je odločno besedo končal socialni inženiring. Mogoče boš toči mogo pričo Ljubljano. Kaj povedati, sem dobila že budo in vabilo. Za enkrat lepo hvala vsem, ker ste prišli, predvsem pa hvala Dončiju, ker me je danes malo razbistril določene poglede, razvihalo možgane in tako naprej. No, se srečamo, če se nekaj bilo. Hvala, no?